Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Ja, dober. Bogdej. Govori. Dobrodošli v še eni epizodi Kevdar podcasta. Danes tukaj si taki kaponovat. Jure, Marko in jaz, že. Danes z nami pa tudi član novomeške rock skupine z najbolj kontroverzno frizuro. Tiger King. King. Joe Exotic. Yep. Gregor Strasberger. Fucking bitch. A.K.A. Strass. Yeah. Živo, kako si Čau, kaj? Čau, odlično, le, smo se že ufurali. Tle piše prva točka, dobro vzdušje smo tle. Zato zmer poskrbimo. Super. Ej, ja, hvala, ka si prišel, ne. Tako da smo se zelo veseli. Da še... Sem bil v bližini. Ja, da rok zvezde gostimo v tem Kevdru, ne. Top, tle smo domači, ne. Kevdr. Tako je, ja, zdaj ste imeli, ne. Nova plata, vse. Vse je cool. Razprodal dvakrat Kino Šiško. Kako je bil koncertič? Odličen. Še prvi je bil odličen, drugi je bil pa še boljši. No, to je lepo slišati. Zdaj smo imeli pa še dva špila, pa sta bila malo slabša, ampak še zmer dobra. Zdaj bo bil pa še ful dobri špili naprej. Prav, kaj na plati je? 10 komadičev? 10 komadov, dva že poznana, prijateljski zaljubila in 8 novih. Meni osebno je všeč San Francisco. Tak, lagan. San Francisco je zajbanca in provokacija in zdaj smo že skoraj naredili spot za San Francisco, ki pride ven v začetku junija. Odlično. Z veseljem si ga bom gledal. Gledaj, si naš nov spot. Kaj pa za... Videl sem, da ste objavili tale zaljubila. On me kliče tam. Ja, da je ena zdrav, ko smo zgosti, ne. Živeli. Da nam ona suhu, ne. Opa. Ja, za tale video spot zaljubila. Aha. Sem je bil objavljen z nekim čudnim YouTube-om. Ja, ja. Tu me zanima ta zgodba. Trash. Vsi poznam, poznaste. To pa poznaste ne. Trash, ne. To pa ne. Tell me more. Vid, ja. To so naši fantje, ne. Mislim, naši. Pač Dolenc je, en, ki so pač, to je, kakor so oni meni rekli, oni so art kolektiv, ki so se zelo dobro plasirali online, ker je pač neskončno možnosti, neskončno ljudi in oni so najdeli eno dobro nišo svojo, unikatno in mi smo imeli to čas, da so nas objavili na svojem kanalu, ima ne vem koliko 4 milijone subscriberjev in ja, in pa so bile kar cifre, kar hude, ne, že take, na katere mi nismo navajeni. Ja, videl sem, da pač tudi veliko ljudi iz tujine komentiralo in da so bili zelo zadovoljni. Ja, ja, zanimivo, čeprav ni, pač valjda niso poznali jezika, ne. Ampak očitno ni to taka blazna overa spet, ne. Ja, sej, če mozko čutiš, jo čutiš, ne. Če čutiš, jo čutiš, valjda to čut. Kaj pa glede, zdaj ste izdali dve druga plata, ne? Pa en EP, ne? Ja. Daj mi to povej, kaj je EP sploh? EP je manjša plata, krajša plata. Zdaj... Ampak sam EP, kratica. Ja, nikoli jaz to ne vem. Vem, da LP je, zapravo, dolga plata je long play. Okay. EP lahko pa, ne vem, pogruntamo, kaj pomeni zdaj EP. Jure, ti imaš tudi EP, ne? Nekaj kratkega. Zadost, da ti usta zapre. Tukaj je vedno zadost velik. Ja. Če zvizo ne boš dosegel, ne? Če priješ zraven, ti usta zapre. Ja, slušaj, to me zanima, če ste kdaj, če zdaj mislite, kaj tudi v angleščini narediti kakšno plato. Ja, pa... bomo zihršli kaj v to smer, sigurno. Zdaj smo že kar nekaj naredili v slovenščini, pa ta plata se nam zdi kar cool. Se mi zdi, da bo zdaj itak rab nekaj časa vsaka plata, da tako da doseže tisto, kar pač mora, ne, tako da zdaj kako leto, dve bo itak ta plata namenijo. Pa bomo pa videli, kam bomo šli naprej. Sky is the limit, ne? Ha, ja. Sky. Umetno usnje, ali? Ja. Ne, pač v smislu, ker ta zvrst glasbe, ki vi izvajate v Sloveniji, ni, neko bi rekel, ni glavna. Ampak zato me zanima, če bi pač prodrl na tu jezično, ker v tujini je verjetno tu zelo bolj popularno. Mogoče po češko, da bi začel. Ja, mogoče, ja, tam je kar večji trg, ne, pa, ja. Samo oni se bolj tako navajni, ne, kaj še hardcore, pa. Malej. Te je din problem. Mi smo lahko tudi hardcore.
Imamo tudi hardcore komade. Ne? Ampak, le, kar se tiče zvrsti v Sloveniji, tak pač nima veze na konc koncu. Ne? Sej pač Siddharta tudi igra neki, kar poprečen slovenski poslušalc ne posluša. Ne? Tako da v Sloveniji pač si vsak band ustvar svoj trg. Pač zaželjeno je valjda, da igraš čim bolj poslušljivo glasbo, ampak pač, ko si po eni fazi tuk pač ustrajen drugačen, kvaliteten, zanimiv, potem pa pač na konc niti nima dost veze. Pa da se ne skomercializiraš preveč, pa da nisi v vsaki reklami. Pa... Ja, lej, mislim, kukr komu sedem. Si že dobro ponudil za kako reklamo? Ja, smo bili, najprej Atočki so bili v Telekomovi reklami, ne, lani za nov let, novoletna kampanja in tudi pač ne, no. Kaj naprej, gremo Lidl, Hofer? Ja, ne, zdaj se odločimo. Lidl ima one dobre, one zrezkice, ja sem zdaj pogledal to, ne. Nekaj filet mignon je kar v redu, pa po cene. V teh časih, ne, moj, saj sem daj po cene. Ja, price performance, tukaj živim svoj life. Pa ti ga dober. Ja, itak, ben vidiš. Kdaj odpravi živalski vrt? Kdaj bom odprl živalski vrt? Se že imam fucking band, isto kot živalski vrt. Koga bi označil kot za tigrčka? V bandu? Ja. Trikrat ogibe, ne vem, kako poznaš boj se, ampak... Bolj šlo. Roki bi bil tigrček. Tigrček. Roki je tigrček, bobnarček. Ti si pol ta, ne? Tiger King? Jaz sem ja pač njegov... Kdo pa je fanta Tiger Kinga? Dve pol na zena. Kao Baskin. Tako je. No, v bistvu on imel fanta, ne ženo. To je pa tudi res. Tako da, če si da prav rocker, je vse naj fanta lepunca. Exactly, ne. In tak pač... Enkrat daš, enkrat dobiš. Eventuelno pač i tak hočeš nekaj novega probat, ne. Tako da. Izkušnje so tisto, kar šteje. Ja, in pa si večji in boljši človek. Lahko novega napišeš, kaj si se kaj novega naučil. Ja, kakšno inspiracijo, neseno v tvoje telo. Ne. Eš, tukaj imaš ful kombinacije. Lahko je isto in fant in enkrat dobiš in enkrat daš in pač ženska dobiš, daš. Ful imaš kombinacije, ful nekih možnosti. Pa dejansko s tipom lahko ful več stvari, ne. Lahko daš, dobiš. Ja, sej to. Mislim, tako, če smo glih tja, plus to, da veš, kaj, mislim, on ve, kaj ti paše. Exactly. Približen. Mislim, on, pač samo moški ve, kaj moški mu paše. To nam je na jadru njen skiper povedal, da on ti ga v prvo tako pofafa, kaj punca v stotič. Jure, ti imaš to eno idejo, kako bi iztržil denar iz človeka? To je pa poslovna idejo, ki sem jo enkrat po parih neprespanih noče, to čist random dubu in smo se pogovarjali. Sem takoj klical Marko, tekaj, kako se mu zdi? To sem jaz. Ja. Zdaj je to najna ideja, ba jej. No, zdaj si predstavili. Jaz sem rekel, da je prefukljena, ampak je to zdaj očito najna ideja. Je prefukljena, ampak pač veš, da moraš biti zmeri po robu oziroma, če hočeš izstopati, a ne? In pač zdaj so tako, če ti si rečel, Marko, te dolžim 500 evrov. In pač Marko meni tvoj dolg proda. Onda meni pač, jaz mu dam 500 evrov ali pa 450, da jaz nekaj zaslužim in jaz mu zdaj ta denar iz tebe. Ampak jaz tebe ne bom pretepo, ker pač ti bi to... Me ne moš. Pa policijo, pa lahko greš na policijo, lahko, pač ful enih stvari, ki lahko pač jaz najebem. Ampak pač imam ta, pač najdu bi pravi ljudi, ki bi te nekam eno zidenco tako odpeljal. In pa pa si že bil v Amsterdamu. Ne. Pa tam v Amsterdamu, ki smo bili, smo šli v enkrat v sex shop in tam je bila takle fist. Pes na konc pa tak, pa toliko še gume za njo. Zelo nekaj poslušite, to je kupač cela roka, ne? Tako, do rame, ne do komovce. Do rame, ja. Kukaj daš kravil. In v bistvu pač bi imel še neke manjše in bi samo dokler ne bi dal denarja, bi nekoga pač, bi ga dubil. Sodomiziral. Bi ti dal celo denar, da tudi da še daš. Vidiš, ampak to je cool, jaz sem dosegel svoje. Nice. Ja, in pač ne moreš pa tudi pol, če ti to ne paše, nekomu povedati, kaj bi ti bila bruka, yeah. Fakt pofukal sem jo v neni lukni, pač raj greš na banko, pa pozameš ta denar in preseš nazaj. Misliš, in je tako pač no fall, no harm. V Keodru, ne v lukni. Keodr win-win lukni. Za vse je to, ja, to, v Keodru, ne v lukni. Ne moreš ti zamer sploh, ne, v bistvu. Ja. Mene je ta ideja kar všeč, no, tako da, pač... ko ti nakažem, ne, čak, ti moraš me nakazati na TRR. Ja, jaz znam taj 500 okay, evrov, pa pa ti men 500 nazaj. Nimam več. O, ne. Pol, te dobijo. Let's have some fun. In pol dobiš inspiracijo za 500 evrov. Ja. Nova plata, fisting. Oh, cool, ne? Ponavadi, ja se take stvari, ki si malo trujen, ki spiješ, pa pol odplavajo misli.
No, super, evo da si probao, danas lahko brez sremu povem, jaz sem zrihtal narezak, salama je od Antona iz Kamnika, mesnica Anton, radi imamo vaše kranske, prejšnjič pri prejšnjemu gostu je naš Marko zrihtal in je bil v Lidlu in je vzel narezak, on kaj stane to, kaj niči gumi. Dobar, veš kaj, ampak mama manjka je bila lačna, ima tudi to v redu. Veš kaj, gledaj razlika, pa nač ne, jaz vozim kjuta tipa BMW-ja. Jaz sem dal za tank tu, ker so ti za felt, no. Ok, danes največ, ne. Mene zanima ena stvar. Ok, več stvari me zanima, ampak zakaj Murphy? Jo, to je že tukaj povedal. Res, dobro, pa ne rabo tega. Evo, imaš, tukaj imaš v bistvu en segment ljudi, ki smo odprti za nove stvari. Tudi za... Tiče glasbe. Čeprav so stare, ne. Čeprav so stare, ampak rabimo neko pač tako bolj osebno noto. Aha. Jelaj, mislim, Murphy, ne. Vieš, štiri črke, štiri ljudje, kvadrat, konglomerat, ja, prijatočki, vse cool. Seveda pa izhaja iz Murphyjevega zakona, ki je bil takrat tako ful popularen, kar nekaj govorim. V glavnem, ne vem zakaj. Mami me kliče. Halo? Manglika en intervju. Medtem, ko se... Prav, da sem bil na popino spet. Super, zdaj boš pa še na YouTube. Zdaj bom pa še na YouTube, res bom tlemam. Leti, pokličem pa. Ajde. Ja, rok zvezde so zaposlene. Ja. No ja, Murphyjev zakon. Ja, v bistvu je bilo brez veze, se pravi v smislu, iskali smo ime za band in imeli smo res bedna imena, zato pizdec, spoh nam govoril kašna. Res bedna, hvala Bogu, da ne, to spoh ni tako bedno. Še kul rad. In, mislim, da je bila celo fora, da je roku na tigrčku padel telefon iz rok in je valjda padel na šipco, ne, in pa smo, oh, Murphy, ne. In pa kao, Murphy, oui. In pol od tam naprej se nismo mogli nač božga spomniti. Pa šel sam vse navzdol še. Pa šel pa sem šel vse navzdol. Ampak smo pa saj uredili v štir črke, ne. Ja, to je dobro. Kakšni so bili pa ostali predlogi še kaj? Ne bom povedal. Veš kako? Nagražno. Ej, dober je to, kar si rekel, glede na to, da je bilo to takrat popularno. Če bi pa zdaj zbirali, bi bili nekakšen retrogradni Merkur, ampak je tazga. Tantaj pa že predol bi mogel nekaj krajšati. Pa Hammurabi. Pa to, ja. Če bi bili pa recimo 10.000 let nazaj, bi pa Hammurabi. Uč za uč. A pa manj. Da sem verjetno ful falil, ne vem, kdaj so bili ti Hammurabi zakoniki. Nobaj ne boš poverjati. Da, to je bilo ena prvih, ne, teh. Ampak to je bilo kaj po mojene? 3000 let. Največ. 5 do 7. Največ. Jaz rečem 5 do 7 pa roka. Jaz rečem 10 pa 3. Veš kaj, računaš tako. Sprav, Kleopatra je bliži nam, kakor je piramidam iz Gize, ne? Sprav tu je, kaj smo na 2 jurja do Kleopatre, pa od Kleopatra do piramid, raje smo, da je 6-7, pa on je bilo pač še pred temi. Hammurabijev zakonik je v bistvu prva plata, se mi zdi, ki so pač jo imeli. Prva plata na svetu, evo. Fuck yeah. Vse. V plato vse, Hammurabi sprošča vse. Evo, naslednja plata, ne? Hammurabijev zakonik. Ja, samo v angleščini model, v angleščini. Hammurabi. Hammurabi. Bi boš promoveril s Tiger King voice-om. Ja, komod, ja. Ja, ne bom več, ker sem že nekaj promoveril, s tem pa ni šlo dobro prodaja. V ne kocke, kurčeve. Kaj kocke? No, vidiš. Drugač pa ja, jaz imam punco primorko in eno prijateljico in te lepo pozdravlja, ne. Ne bom sicer jo menil, ampak ja. Tako da ja, Patricija te pozdravlja. Kjera, kada mi je veri tam? Pozdravljam Patricijo nazaj, kako. Pozdravljam Patricijo, yeah. Se poznamo, ne? Zelo ful vesela, ja. Ok, cool. Primorko imaš za punco, no? To je dobro. Dobar. Samo easy primorci ljudje, veš. Pa govorica ima tako najlepša. No, jaz imam recimo tudi eno teorijo. Jaz imam tudi kukot in teorijo, ne? No, super, to je dobro. Recimo, ne, če slovenske naglase po naglasih oziroma po regijah lahko razdeliš Slovence kot Lord of the Rings. Ne, se pravi, nacija, ne? In recimo, zame so primorci vilinci, ne. Prav imajo tako lepo, malo tako čilu, malo zvišeno. A pa kjera primorska obala ali gorica? No sej, lej, nisem šel tuk dip. Mogoče so oni, na Kopru so oni iz Mrkvoda, ne vem, kako ste nerdi, ne. Jaz sem. Oni so oni vilinci, oni so pa oni ta drugi vilinci, ne. Iz Rivendale-a. Rivendale, tako, ja.
No, pa mi Dolenci smo fucking škrati. To je for reals, ne. Mi smo škrati, le, tko mamo kleti, le, tle notr smo, malo pijemo, malo delamo, hribno, radi, te. Delamo, hribe hodno, ne. Malo smo, brat, nijemo whatever, ne. Čakamo Štajersko, hebo. No, tako, se pravo, Štajerska se fucking north. Ptuj. Štajerci su orki, ne. Pomaš pa še, pogreš pa še... Da Murska Sobota pa gore prek Mure, to so pa Urok Haji. Okej. Okay. To so pa še oni še bolj na hard orki, no. Ka so pa Gorenci? So pa ljudje, ki so pa tako malo tečni. Čeprav, kačeli pa mi, mogoče bi lahko bi hobiti Dolenci. Točno, imaš prav, ja, tako bi bili. Posl lahko pa Gorenci, lahko pa škratje, ko so pa škrti, ne? Fak, ja, to je res, ja, kaj bi kam, kam bi pa Ljubljano dal? Ne, ne bomo pač Ljubljano. Ljubljana so kurac. Ne, drugač, ja, naš producent Žare nam pravi, da smo hobiti, no. Ko nas kliče fucking hobbits, nam skozi govori. Ker smo tudi vsi isto veliki. Ne, jaz, ko smo vsi tako na 3 cm smo vsi šteri. Do trete vrste trte. Ja. Posle se pravi najdl. Ja, ja, fajn je. Kje se pa dobilo, mislim, da si imel ti že prej neke bende, ne? Ja, ja, sem malo starejši. Kot se ne vidi na tej sliki. In to drugač, nekaj me je prej vprašal, če sem 3 leta mlajši, pa sem 2 leta starejši, ne? 3. Ne, 2, prosi za račun. To smo kad bili na FDV, veš. In v glavnem, kaj sem hotel reči, da... Ne vem, kaj sem hotel. Kaj se skušal se zbrali? Kako se najdre, ja, dobil. Ja, no ja, v glavnem, jaz sem malo starejši, pa sem imel nekaj že prej, pa tudi oni so imeli tak prej bende, vsak je malo iz druge smeri prišel. Pa smo se pa nekako najdel na nekem džemu najprej tako v Patriotu, ki je še bil. Pa smo si zadogajali, pa smo špilali malo, pa sem rekel, če pridejo v roku, pa to mi sem rekel, če prijete igrati. Pa imeli smo še enega drugega basista Domla, ki ima jutri fantovščino, pa ga bomo uničil. No, pol je pa še Lenard prišel leta 2016, pa smo pa takrat izdali v bistvu tudi prvi komad Klic in pol takrat naprej. Je tako, ko je. To the top. Yep, all the way. Kaj je Marko, še kaj vprašal ali tako? Model, kar sem vprašal, čak da spijemo. Ja, ne, veš, kaj me zanima še? V Sloveniji, ne, pač, so še pravi rockeri, se imaš za pravega rockere? Mislim, definiraj zdaj rocker. Mislim, ajde, Mick Jagger scena, ne, pač. Ampak kaj, se pravi, tudi da si ti skozi prebit, ali tudi da ti skozi fukaš okolo, ali tudi da ti delaš daro muskel, ali tudi da... Vse, cel komplet. Da ima vsake par žensk, tako še na fan pride. Pa sem pravi rocker. Ja, lej. Moraš vse probat, ne? Ne vem, no, mislim, meni se di, da so, no, ne vem, kako jih zdaj v Sloveniji imaš itak bolj tako malo estradnike, pa pol malo stare, pač starejše bende, pa pol zdaj nekak nas to sceno, ko... Pa RTV rockerje. Ja. No, mislim, mi smo tudi odprosili valo 202, no. Ali so šume za nas naredili. Ampak pač ima zdaj sceno bendov in raperjev in artistov, ki jih je ful velik, se mi zdi, da nas je zdaj tako, ne vem, se lahko zdaj naštejam, ampak se vsi vemo. No daj, jaz se sikra ne vem. A mi ne veš. Ok, Murphy itak. Murphy, Joker Out, Koala Voice, Vac, no. Zala Gašper, Kokosi. Zdaj smo dvakrat igrali Jet Black Diamonds, so super band. Batista Cadillac. Batista Cadillac, itak. Drill Messiah. A damn, upam, da mi ne bo zdaj kdo. V glavnem, sigurno jih je še, no. Itak, da jih je še, sem pač... Zdaj sem že nekaj spil, je že polko, da. V glavnem, no, ful je bandov in tudi pač, ko se pogovarjaš s starejšimi bandi, so v bistvu ful veseli, da je tukaj nova scena zdaj, da je sveže. Ampak to se je vseeno velik zdi, kakor jih si jih naštev. Ja, itak, če jih ni bilo prej... Dobro, to je, ampak... Zato, ker so perspektivni, ne, zato, ker mogoče zdaj v tem trenutku, mislim, sigurno zdaj v tem trenutku mi še nismo izkoristili svojega celega potencijala od vseh naštetih. Se pravi, je še veliko pred nami in že zdaj je se nastavljeno tako, da pač lahko veliko stvari doseže večino teh, ki sem jih naštel, pa še par, ki sem jih pozabil. Tako da meni se zdi, da je prihodnost slovenske glasbe zelo svetla in mislim, da tudi ljudje so pogruntali, da pač tle pa mogoče ne delamo shit muske, ne, in da tudi, ne, se mi zdi, da je bilo včasih, pa ne vem, 10 let nazaj še tako ful malo folka slovensko musko poslušalo, predvsem novo, ker je pač itak vse shit, ali kaj zvem za kva že, ne. Sramovali so se nasploh tako slovenske muzike, pač, ker so se, mojim, da ki mi je Atomic Harmonic, Turbo Angels povezvali in je bilo ono malo bruka.
lej, vprašanje, zdaj bi imel lahko celo debato o tem, ne? Pač ko, bil si cool, če si tuje poslušal. I guess. Jaz sem mogoče nilo pač take muske, ne, se najbolj so s tim Modrijani so bili pač ful popularni, pa ta turbo folk scena je pač ful prevladovala v zadnjih sajtih, ne. Pač oni, ta stari, ko so pač nekako se še furali, pa držali gor ti bendi rockerski, težko je bilo pač prebiti ta let, ne. Ja. Da se zamena počas vse skupaj. Ja, ne, sem pač trg je kaj toliko manjši, vse kvaliteta ni vprašljiva, ja, sem pač trg je toliko manjši, da pač raj posegajo po ja. Svetovno znanih, ne. Ampak je drugače, pri nas je tako trg, pri nas tudi drugi trgi sem hodil, pač med tem, ker naši bolj redko vam hodijo. Ja, naši Amerik... hodijo na jug, ne, tem, da dobijo krat pet poslušljivosti. Ja, ampak to je, če ja, ne brezavci še... snemajo, pa hodijo pa. Ja, mislim, ja, itak je težko, recimo, že če vzameš, ne, se pravi Balkan ali pa XU, ne, pač ti v slovenščini težko kar kol narediš na Balkanu, ne, ne, dočimo bratno je... Ne, čist drugač, ne, imaš, pač, in je tle ta jebica, ker če si ti recimo XU band, imaš ti 20 milijonski trg, ne, kar je desetkrat več kot tle pri nas, ne. Vidiš neko ceco, kjerkoli pride v stožice. Pa se ne mislim, sem cece, ne, na sploh, govorim tako o bandih, ne. Če imaš ti, nek, ne vem, neki svemirkote, ali pa, ne vem, repetitor, ali pa, ne vem, neki bandi, ki ga harajo po Balkanu, pač ne, pride v Slovenijo, imajo v Ljubljani isto fucking ludaro, ne. Mm. So isto big in jaz še pač, veš, Slovenija sem še dodaten trg, medtem ko za nas je tudi ves trg. Ja, to so tukaj več južnjakov v Sloveniji, kot Slovencev. Ne, zato ker pač mi, mislim, zato ker pač nam je, mislim, ne, en Slovenc dosti bolj razume Hrvaško, kot en Hrvat slovensko, ne. Možda jedan kuzarac vode. Ja, jedan kuzarac pomorančnog suka. Ja, manjši smo, ne, pa smo se mogli prilagoditi. Zdaj so eni, ki ne znajo tudi Hrvaško, nečem, ampak... Štajrci. Orki. Ti znaš, Štajrci res doba ne mare. Pa se isto. Zato pa hodijo v Avstriju. Ne, Maribor še doba ne mare. Ne, Štajrci so cool, ampak ne. Zdaj špilamo na lampiončkih sedmega, tako se upravičujemo sem Štajrcem, ki to gledajo. Bom počakal, ja. Bom počakal, ja. Petek po sedmem. Po sedmem, prosim, da to odmjutate. Oh, fuck. Kaj pa delaš še poleg glasbe? Imaš kakšne tako hobi ali ti je v bistvu glasba zdaj vse? glasba mi je vse. Mislim tako, pač se razmišljaš skozi o tem, delaš kar se tiče stvari čez dan vse okoli glasbe. Ja, zdaj zadnje pol leta smo imeli res kar hardcore, ko smo to plato dokončvali, pa je bilo res zajebano, pa Šiška, pa vse to in zadnje pol leta je bilo res nič drugega sploh. Drugač imam še par stvari, tako delam za tako, za mim grede. Drugač pa tudi zdaj zelo rad kuham. Do te navduše, kjer TikToker, YouTuber, Instagram. Škaj me je najbolj navdušilo za kuhanje? Tudi nisem imel več študentskih bonov. Pa punca. Ja, to me je najbolj navdušilo. Samo v teh časih to ni več grant, tudi če imaš punco, da boš imel skuhan. No, mislim, jaz obožujem kuhanje. Se to mi je posoda, je pa druga stvar. Dejansko mi tudi to sede. Sam rabaš čas. Za žent. Ampak rabam pa čas, tako jaz rabam šter urcem po čas. Kaj pa rad kuhaš? Mislim, naprej kaj rad ješ? Vse rad jem, razen žovce, pa vamp, z vampi sem še nisem glih najboljši. Lih prej, ker sem kruh kupal, sem videl tako žovco dol v trgovini v tušu. Je bila še zapakirana, sem bil noja, itaj da bo zapakirana, do to kup. Se je zapakirana samo v sebe, izdaj, ki to bi lahko prav žovco zapakiral z žovco. Pa bi bilo na plastika se naredila čez tri dni nekaj, kaj pa vampo tudi ne maraš? Enkrat sem jih probal, so bili za noč, pa enkrat sem jih jedel, so bili ok, ampak nim. Mene babi prvič rekla, da se to, kaj sem probal porani rezanci. In sem probal in bilo cool, in pol pa sem dvakrat, trikrat jedel, pa rekla, da so vampi, mi bilo pa že vsem, kaj mi bilo tako všeč. Vidiš, mene niso tako dober. Jaz sem pač tvohu tisto enkrat in... Tako, kaj sem enkrat jagančka jedel, kaj je smrdel, kaj je bil mrzel že in ja, ne morem. Škoda, ker to zna biti pa res dobro. Ja, če je prvi vtis slab, ne? Ko mene se je recimo zameril ta Puškin Black Sun, ki smo ga pač, ne, ki sem pri 15-ih. Ja, to punce pije. Prvič kupal, ne, od alkohola in sem zaradi tega šit tako zlovo na neko črno nafto nekaj. In prav, evo, tu pa borovnička sem isto enkrat tako ko zlo. Kaj pa? Pri borovničkah je problem, če si jedel še borovnice, ja. Pa pol praska kaj. Jo. Kaj pa ena jed, ki si jo najbolj zdaj, do zdaj izpilo, zdajma si najbolj, da bi jo zdaj bi prijati tle, ne vem. Tas ti pride na kosilo, ti se kaš narežem, ne jem. Kukak kruh narežem pa.
Švedke, malo. Takve rej za kantonova glavaca. Krupa, malo kubase, pa čebulo, pa sol. Pa štamparle zove. I da se otpre, ne? Ej. Mora priti u bit. Da, odvisno od inspiracije. Se pravi, če ne bi bil glazbenik, bi bil kuhar. Ne. Kaj bi bil novinar? Zgodovinar. Novinar. Novinar. Ne, tudi ne, to sem se tudi sprobil. Sem Analitik politike, ali kaj politolog. Pum, pizda. To je FDV. Ja, sem sicer diplomiran novinar. Bo jaz znaš FDV vejce postavil. Vejce sem odbil iz prve. Tu se moram zahvaliti od Renati in vse, ki je pač profesorica na gimnaziji. Ne vem, ali še vedno, a v glavnem ne vem, kaj bi bil, zato ker jaz sem zato tu, ker vem, da nič drugega ne bi hotel biti. In se mi zdi, da imam srečo, ker veliko ljudi še ne ve, še pri svojih 30-ih, kaj bi bili za res v življenju. Škaj podcaste bi snemal? Ja, recimo. A bi bil pa Tiger King, ne? Tako bi snemal tako neke podcaste, tako nekih zidan si v kleti. To. Zato je naravno že malo kdo. Pa tako krene bi vabo, u neka ne, ja. Tako bi nobene pozna. Pač krene like, neke smrdljive. Kako unike jih že poznajo, si grejo na RTV, pa pa ti bi pa vse ostale. Rede, kdo mora tudi za to poskrbiti. To je, itak. Bi mogli biti podcast Caritas. Caritas lahko je na sponsor, ne? Unicef. Ja. Majčki malo. V bistvu bi ti, on bi tebe sponsoriral, da bi ti njim nazaj dajo denara. Ja, tako da. Oni bi investirali, ne bi donirali. Sam ne vem, klepeč imamo alkohola, pa ne vem, koliko je to okej. Okay. No, to je čisto dobro spremljivo. Pa halal je. Vse smo na Dolenjskem. Na Dolenjskem je to dobro pa spremljivo. Pa v kleti, oziroma pod zemljo, tako da tu je tako lahko pa, ne, se mi zdi, da to je dovoljeno. Kaj pa ti imaš kakaj zijančko? Mi smo pa prodali. Se boš kupil pa še najbolj vrfil. Pa ja, zdaj si na polni blagajna, ne. Ampak veš kaj sem pa res mislil si, ko sem enkrat šel, ko greš iz Idrije v Ajdovščino. Okej, okay. Čez Jabolce najviš. Čez on col, ne. Yeah. Čez on hrib. In pa, ko sem se fural tam iz slabu vse in pa sem šel gor in pa se ti ono Vipavsko. Odpre, pelepo. Oh my god. Sem še kaj en problem, kaj tam piha za popis. Ja, vem. Sam cote pa šel pa suhe, ne. Vem, da piha, se tu pa bedno, ne, probo nekaj najde tam en vikend, pa tako bom pa imel tako easy PlayStation studio, chill, nek jacuzzi. Pa eno brajdo. Ja, brajdico. Šmaranco. Sosedi bom rekel, en bom imel tubuša, kolerabo, en bom imel redkico, en sem čeka, čeka, pam, pam. Bom škuhu in to je to. To je to, lej, malo bom muskico delal, malo bom igrce igral. Sam bo še vedno pil ceviče, kaj boš za meno, za Primorsko, Vipavsko. Bomo videl, mogoče bom pa tam komu prodal še cviček, ne. Jutri gremo na Matoščino in gremo šest dolenčkov gre na vinsko vigrat. Prav, oh, to sem ti rekel, če mi daš one majčke, ne, da ga bomo čist provocirali. In ta, ki se žen z Belokranko, ne, bomo dal na tablo, evo, pod Gurcem bo Belokranko odpravljeno. Kaj pa boš ranga na gor, na vrh Gorjancov, na pol poti? Jo, ne vem, lej, upam, da nas ne bo noben prefukal. Mislim, nam je vse nikak. Kaj pa to pol dobi hrvaški? Danes zaključimo s podcastom, tipa, da je jutri, kar češ. A pa to dobi pol hrvaški pasport, kaj gre kaj? Ja, dejansko. Kaj ona slovenska, kaj prije sem. Pač prvo se mora odpovedati dvojini, pa pa lahko naprej se pogovarjati. Pogovarja jo, ne pogovarjati, ta, pogovarja jo. Pa sem tako, kaj bojo dobila avtocesta, bojo tako skoraj v Evropi že. Ja. Ja, Hrvaška je blizu, veš pa, tudi nos, ko se puka. Kaj pa, kje ti športaš? Ja, zdaj sem malo mogel začeti, ker sem bi čist debel. Teha mi more. Ja, no. Malo, dolg špilaš. Tudi jaz moram skiniti par kilno, ampak. Gledaš, ko rokometaš. A ja, pripit, ne? Sami. Da nekaj zbiljš gleda, kaj na rokometaš. A, ta leto sem imel. Žepni rokomet. Ta leto sem imel. Kaj si rokomet igral? Ja, leto 2008, kaj. No, vidiš. Lako te ocenil, mislim, da imam bolj zdaj za skauta, kaj pa za glasbenika. Skaute pa davte. Fanke na manke. Kaj od športa si pa začel kolo teči? Ne. Začel sem hoditi v džim.
Are? Znam si mene v džimu. Najbolj, ne mainstream, najbolj ne mainstream človek v yeah. najbolj mainstream šport. Yeah. Yeah. Zato tako obleče, kot to nemaš. Ja, tako obleče. Upam, da nisi na vodenih vadbah. Ne? Šel sem mene trikrat na pilates. Ono kolo, ki se ti gon, pač gremo še zadan klas, no, gremo punce, gremo pa oni dini fanta. Pride. Ne, sem hodem, kad ni nobenga, nikoli. Kak treh zjutri. Ja, direkt po špilo. Še za 2 euro fitness, pa bako zlat. Manj kaj, pa si si tudi polke vse prehrano uredil, pa ne, si ne, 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 ne. Ne, sem imam pa eno na svet za vsak se borijo s težo, ne. Sprekomerno, ne. A kdo bo pa zdaj prišel to povedati? Jaz bom zdaj povedal, kako sem se rešil zalitosti. Predvsem teh večernih, ne. A imaš mogoče kakšno sliko, da boš pol pokazal, kakšen, ki si bil zalit, ki se ne predstavljam? Pogledaj 2017, to je bilo kar debelo vse skup, ne. Okay. V glavnem, zvečer, ne, ker si tak pač tam nekaj hočeš jesti, pa to ob 9, 10, 8, ne. Klasi. In sem pogledal, da kak trik, v bistvu sam sebe pretentaš, vzameš koren, ga vlupaš, pa si ga zabiješ v rit. Ne, hecam se, ampak un koren začneš jesti. Zraven žara, da vohaš čevape. Ne, sem začneš jesti un koren, srov koren in ful imaš za jest velik in polna usta skus, ne moreš požerati dobro in in pol kar nekaj te mine jesti. Zdaj te pa če ljus boli, pa ja. Misliš, no fuck, pravi roker sem. Ja, ne, neki grickaš, ne, kaj se noveš čipsa, kaj je več. Exactly, koren, folk. Tako da ja. Koren. Čeprav sam sem videl, zdaj, kaj je tale roškar na TikToku, ful hujša, ima nek challenge, kako on sebe pretenta. On pa jagode ful na tanko nareže, da skozi misel, kako on je. Pa skozi one listke jagod in isto. To je to. Sem jagode so draže. A pa, kaj kako, če boš, če priješ do te faze, da si moraš na tok tanko rezati, da misliš, da pač ono, ješ, ampak v bistvu ne ješ. Ne boš nikoli skoviš. Res je, pa tudi ko enkrat to nehaš, pa si tak spet tam, kaj si bil. Ti predstavljaš, da moraš cel life fucking jagode na tenko rezati, da si suh. Pa da greš po špilu cvetličarni v Olimpijo na burek. Itak, halo, se že tam. No. Zdrabiš nikamor. To je to. Kaj ti je najboljši kebab v Ljubljani? Ej, nehal sem jaz tudi kebab. Hamburger. Hamburger. Kralj Matjaš, Novo mesto. Vsi ga pohvalja. Hamburger, fali. Ba je smash burger in je bolan. Kavarna tiskarna. Ja, kavarna tiskarna mi je hud. Zanj sem ful dobro pico jedu v Labinu, to je pač sicer ni odlik Slovenije, ampak je. Ne bo pa ful dobro. Ne vem, fakt, vidiš, ja. Burek je pa tudi ful hutan, ko imamo mi plac bliz tam v Savskem naselju. Tam un, ki je, ki ima tudi čevabđinico na trikotniku. Ne. Mislim, tako ob vogalu, ta kontejnerčak. Ja, ta kontejnerček zraven pumpe. Zraven pumpe, tam ima ful dobre čevape. Tam je pa po cen. A res, nisem še burek jedel sam čevape, pa čevape ima eni boljše v Ljubljani. 3,5 desetka, 4 evre desetka čevapa. To je za te čase price performance rešil. To je ono stari. Pa ima pune fore, pa pa še kajmak 6 evrov. Ja, kajmak pa 6 evrov, ja. Dodatki. Ne, ne, tam je dober, ja. Tako da ja, no. Ampak se probam, pravč, probam se malo tako izogibati, ker pol, jaz zdaj živim dvojno življenje, ne, se pravi, 3-4 dni na teden sem pač ono, neki kao rock'n'roll, furamo, pa smo tam neki ga žuramo, pa gor, pa dol, pa trash, ne. Pa 3-4 dni sem pač čisto ono zdravo. Vegan, hipster, ja, lasta. Hipster, Tiger King. Pa tam težko. Ko ima to kalorij? Ja. Ko ima ta cviče kalorij? Radensko ima čist preveč kalorij, ima čist malo. Ne moš vam plunt, ker sam da si usta navlaže. Pa imaš zanimivo, pač niti dolg čas nikoli. Mislim, mi je, pa grem, ko mi je dolg čas, grem pa monsko delo, ne. Kako pa ti je kar dost dolg čas. Ja, v bistvu ne. Ampak res mi mora biti čas ful dolg čas, da grem monsko delo. To zadnjo plato ste v Italiji delali. To smo snemali delno, tudi v Italiji, tudi delali smo v Italiji, ja. Pol naprej, kam mogoče, kakšna Španija? Pizna, joj. Portugalska, Maroko, tam bo pocen. Ja, tam ne bi nas naredil, pizna. Kaj pa fora, da greš? Haš domač. Zakaj pa greš v tujino snemati? Mislim, tako mene pozivim. Lej, fora je tako, ne. Mi smo bili prvič, ko smo šli to plato snemati, prvi del, ko smo bili v unem prvem lockdownu, smo bili 2 meseca v studiju pri Bord Rosu, smo tisto posneli, kar smo posneli, mislim, da en komad je tam še vedno, ali 2, ki sta na plati, pa smo bili 2 meseca tam. In pa smo šli še enkrat tja in ni bilo isto. In pa je fora v tem, da
v bistvu ti iščeš experience, ne? Ko greš ti za kipco nekam, ne? Tako kot da bi ti, pač vse cool, da greš vsak let na isti plac na morje, ne? Ampak čas greš prvi tudi kam drugam, ne? Pa greš po novi experience in isti... Niga čez krk, vsak let 14. Ja, istak, ne? Si mi imamo tudi na, v Nivicah, ne? Ampak, ne, tako, mislim, če hočeš iti po neke izkušnje, je fajn, da tudi zamenaš lokacijo pa te scene. In pol se pač smo najdeli ti studio in smo šli tja in bilo top. Škaj bi bilo dobro za rockerja? To je po mojem dosti taka unique destinacija. Bangkok? In v bistvu probaš rockerski life no, v eni noči oboje. Enega lady boja in vrši vse. Ti ne boš nikoli pre... Nikoli ne boš očel dol, če stoje. Nikoli. Ne, to sem mi prej povedal, pač, da je, ono, ako mu vprašal, če je ta prav rocker, pa je ono, kaj to pomeni. In pa sem mi odprl to obzor in sem mi noket, rdeča ja, ja. Nit. Tako na Wikipediji, rocker, fafa kurce pa liže pička. V enem. Ja, oh. Kaj pa kaj s potovanji? Potujete kaj skup z bandom? Z bandom se imamo itak tuk smo skup, da pol je prav včasno relaksujoče in inspirujoče, da gremo nekam, kar ne skup. No, da malo presekate. Ja, sedaj imam mrat sam, lej. Tis, kaj ima mrat, ima doma pravi. Tako, ja. Mislim, lej, moraš se dati prostor, moraš malo zadihati. Se vsaj dobiš kakaj izkušnje, kakak mislim. Če si vsak dan skup, kaj se još pa povedal, pizem. Kam pa si šel, kaj si sam potvrt? Sam. Mislim, se gledam z drugimi ljudmi. Brez, ja, ampak brez benda, brez mrtja. Mi sem otarli. Ja, ja, ja. Mislim, sem tudi sem otar, veš, ko nisem med ljudmi, sem sem otar. ne, pa tako, imel sem eno ekipco, ko smo bili trije, štiri boysi, pa smo šli tako, ne vem, v Maroko. Ja, ja. Dobar. Ja, the best je bilo. Mislim, sem poščaval, direkt prosim, naslednjič bom šel samo poščaval, ker sem išli malo na živce, tako, ljudje tam. Tako da, poščal se splača in res tam je pa top. Pa tako malo ono, cool, no. Mislim, nisem spet nek blazni travel dude, ampak ja, mi je pa hodil. Letos bi šel rad v Armenijo. Armenijo? Jaz isto, Armenija ali pa Gruzija, tam no. Scena. Tam je to so hotla z lano, par let, lani v Gruzijo, ampak sem imel pol z vojno tam na tem gorskem Karabatu in je bilo malo tako tako. Ja. Ampak drugače pa to ful hodono. Ja, pa tudi poletni tuk ful brutalno vroče. Jaz bi šel v Kazakstan. Ja, no, ja Kazakstan ja, se porazvija, ne? Težko prijat noter, ni, Kazakstan je normalno drugače. Turkmenistan je malo posebno, ja. Ne? Tam moš pač enega poznati od znotri, da te sprav noter, ker so pač zmer tok. Zaprti. Zaprti. Vse ostane zdaj do šet, ne, kako gre, znam. Pa glavno mest, Kazakstana. Se je zelo lepo razvija. Zdaj tam, kaj je v nek stolpič imajo, ne? Moje tak stolp. Tak zjeban stolp. Kupi si. Župi... Župi so k moje italijane, to je en zjeban stolp. Moje po stran. Ne, to je bilo, ni bilo v onmu dolenskemu youtuberju, ki je hepelo s Tomovinkovičem, ki je zapisal. Ne vem. Ja, ja, ja. Tine Strela. No, tu Tine Strela, nije on Dolenc. Ja. Dolenski youtuber. Dolenski youtuber se je zbog. Tu je, tu so oni naredili, ne? Tu je tale... Tine Strela je, kad so šli upisa. Ja. Kakšni dokument je, vem. Stoj! No, što ja, ne želim, kad će zvod upelo. Je tu išao na Himalaju, ne? Yeah. Legendary. Ja, šao na Himalaju, pa na Olimpijske. Kako smo drinske imeo. Ja. Tu je Verc, ne? Ja, on skonio pa što. Pa tako ti bi še kasmeno, Peak Destroyer News. Tako da. Jo. Legendary. Sem priplavil temenca po dolgim počec. Široko metre. O, je vemtiš. Kaj je? Je nače, imaš enega spil, ne? Kaj smo neki ti. Ajde, gremo, daj. Čim čak, ne gremo. Ajde. Najbolj za tišino razbiti. Tišina najbolj doma. Pa nas smo zmeno vprašali, ne? Kaj gost počne, oziroma kaj gost počel med korono, med blogdanom. Ponovače, tako 10 let nazaj. Tako, zdaj pa čitak si že povedal, vi ste snemali plato. Ja, mi smo snemali plato, pa pol... Man, mislim, da je bil ta tret lockdown, mi pa res malo užgal tako na bed. Drugaj smo se pa zmerimo dobro. Ampak, le, zdaj pa upamo, da bo to trajalo, ne, da bo cool vse, jej. Vse je cool. Da ste lahko kaj špilati to plato, ne? Da ste šli tretjo delati brez... Zdaj imamo ful špilov, ne? Tako da lahko se malo spromoviram. Ja, da imamo povabili. Ja, imamo koncerte celo poletje po Sloveniji, ne? V festivalčkih smo, na Keslu smo, na... Tam se vidimo, baš. Ja, top. Pismo na Keslu bo po moje kar ludo, ne? Se smo vsi tam, pizda. Či slovenska scena, vsi, vsa. Vsi bandi slovenski so tam.
Pa, zdaj smo na Lampiončkih, če si kdo želi tu v Orklandijo. Isengard. Isengard zombie. Isengard je Murska Sobota. Pa Mordor, ja. Maribor, Mordor. Mordibor. Mordor, mor. Ja, Mordor, mor. Pa ja, no. Pejte na naš Instagram, pa bom ja, tu sve zvedel. Bomo polinkal dol malo. Social media. Dej ne govor, kaj nikoli ne polinkaš. Ma bomo profilo, njegov pa od Murphyjev pa. Ej, kaj pa s tem vašim profilom? Ste ga že dobili nazaj? Ja, zdaj imamo spet Murphy Res? Band, ja. Hodo. Ko se jaz spomnil, da mu krst Murphy Band, ker smo bili v mimo mest Murphy Bad. Bili smo Murphy Bad, pa bili smo Murphy B.E.T. Bili smo, a ja, to je bila korona, se je začel ta shit, smo bili Murphy B.A.N.N.E.D. Murphy Band. No, to so take neke fore. So uspele. Ja, itak, se smo pač bili bani tukaj leta, je. A kako ste ga pa zdaj nazaj dobili? Ja, unim smo pisali, da je fucking, ne, najprej smo, ej, jo, lahko dobimo nazaj ta username. Da, jaz kdo odpišem? No, vidiš. Ne, nije noben odpisal. Jej, vidiš, strah, z tega modela bi mogel narediti z njegovo idejo. Ja, stari. Sem, ne bi pasalo. Kak ja bi mi pasalo, ja. In pol na koncu je bilo že, daj pička ti mater, da daj nam ta fucking username nazaj. In pol je bil tako čez pol leta, ja, fuck, sorry, nisem noč tega profila odperil. Ma dej, tako da, ampak ja, zdaj smo nazaj Murphy Band in nazaj smo na koncertih, na radijskih postah, YouTube, social media, streaming servicih, bam. To je to. No, deče, če zdaj bomo nadeli pa eno nagradno igrico. Yeah. Nova plata, Murphy, 10 lepih komadičkov. Ampak mora biti, pač nekaj mora oni za to narediti, ne? Ja, seveda, ne. Mm-hmm. Zdaj, zdaj bojo mogli pofollowat. Pa 50 evrov. In uga, kaj zbereš, ja? Ja, ne, mora pofollowat Kevde podcast na Instagramu, mora subscribe-at na YouTubeu, pa mora pofollowat še Murphy profil, a? Jaz mislim, da bi bilo to pošteno. To bi bilo pošteno, ne. Tako da ja, vsak se pravi, rekel smo, pofollowaš Kevder, pofollowaš Murphy profil in pa komentiraš hashtag na video, kaj? New Kids vse, Turbo. Kur, ja. Hashtag vse. Hashtag vse. Tako, evo. Evo, te tri stvari in sodelujete v žrebanju. In pa bo nekdo dubo tu domov, pa mogoče bo še štras podpisal, ne? Mogoče, mogoče. Se lepo plati. Če bomo najdel flomaster, ne drugo. Kje ste dobili pa idejo za te... Ne, bomo se lamet kupom nazaj. Tako, tako. Kje ste dobili pa idejo za te neke čupce, tlele? To nam je pa naredil Louis Ferry, na frizar, jaz nisem nič operil. Ja? Ja, v bistvu ja nisem... Pol ti hodiš frizerju? Ja. To je on kriv, jaz sem prišel, tu je on kriv. Jaz sem sem prišel, pa sem rekel, da je mi nekaj... Pošel pa na dopust potem. Ja, tako sem mu dal glavo med noge in pomel. Nekaj ekstravagantnega. Ja, vidiš, ura, ta prav roker je. Frizer do glavo med noge. Jo, je Marko, če nikoli ne boš tega prebolel. Ko ovco, veš, bilo to trta ovce, jure. Ja, glavo med noge, pa šišaj. In, ampak ja, no, mislim, to bi še rad povedal, no, mislim, vsi, ki so delali na tem projektu, od frizerja do fotografinje, do stilistke, do producenta, mixmana, založbe, vsi so pač ful vrelo tu in ful, in meni se zdi, da smo naredili dober izdelek, no, in zato se mi zdi, da je to darilo perfektno za, ne vem, Bermo, rojstni dan. Krst mogoče. Krst, ja. Krst. Da se rodi med angeli. Ful všeč. Vsak tam malo prav po krstu, kako ga pobriješ, pa jaz bi poslušal tako to plato. Abrahama. Abrahama. Pogreb. Ja, za pogreb. Imamo komade za vse priložnosti. Za vse. Ja, za vse. Vse, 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 vse. Lepo, lep, tak lep. Lek naslov je, ne, tako, res vse pokriva. Vse zajema. Je cool. Zakaj pa vse, zato ker kaj? Vse je cool. Vse je cool. Zato verjetno pokriva več zvrsti. Žanrsko žanr, pestro. Žanrsko pestro. Brez omejitev, brez ciljev, zadržkov. Brez... Posled kot mi, pač kaj brez omejitev. Ja. Brez filtra. Brez filtra. Vse ja. Govorimo. Ja, brez idej. Dobro. Ne, ne, mi imamo vse ideje. Ej, to je bilo pa bolj skajeva verc. Je, se zdaj bom mogel že povabati, glede na to, da je vsakič omenimo. Vsakič je na tem petje, ok. Ja, mislim, mislim skoraj. Morate omeniti, pa mislim prvi. Pa še video je poznata, to je pol super. Ja, v istem vlogu je ko jaz, ne. Pa lahko pre tebi snemamo. Pa boš ti odgovarjal zdaj. Nekam bo tepla. Trash talk. Trashinje. E, kaj se kaj trash talkate med seboj bendi? Mislim, on tak, pozitiven, veš on. Pozitiven, ja, ampak zdaj dejansko mediji hočejo, ne, vojno, ne.
Mediji hoče zdaj narediti kuvešno Beatles vs. Rolling Stones, Oasis vs. Blur, nad nami pa Joker out, ne. Pa se tukaj ste vi, mislim, Sony že zmaga. Ja, se, vidiš, evo, pop, mene to the best. To je meni všeč, ne. To je on, on... Pač, lej, ti še nisi bil v reklami s plesnjakom. Sem bil pa, še... pa, sem pa bil z njim v Stožicah. No se, v bistvu pa ste vi zmagali. Ja, zdaj ne vem, ne. A vidiš, tukaj v bistvu sem tudi pol podatkov, oziroma dejstvo, vi mediji ne date, ker ti si tudi novinar, ti si tudi medij. Jaz če ti to nam povedal, bi mi vedel. Jaz to zelo pazljivo s tem operiram, ne. Tako jaz sem, mi smo tako v senci in pol. Pač, vsi vejo, da pač folk mora underdog. Ja. Story, ne, pač, ko prideš pol. Tako da poslušte, ne vem, Koala Voice. E, imaš pa tudi ena na ena z Bojanom, ne? Ja. Kako se pa to prišlo do sodelovanja? Se tepeta ali prepeta? Naraba se nič tepst, ker tu ima siti teater imel ta projekt in potem rekel, če bi mi dva tu počela in so rekla, da itak da ja. In potem so imeli kar nekaj špirov, pa je tako malo za like, tak, fresh wind, the wind of change. To je akustično, ne? Ja, akustike, dva vokala, en malo boljši, en malo slabši. In je kar zabavno. Bova tudi še špivala pol jesen zihrke. Sem pa neke neuradne informacije dobil, da sta pa da načeloma video frenda, da se poznate že odprej, da sta tako. Ja, žal. Ja, on eden od teh, ker pač rock zvezda. Kjer je? On tudi proba bit, ne. Pa pa ga treba naučiti. Določ, ne. Ja, ne, mi da so full frenda, tako že... A on je mlajši od tebe? Boys. Ja, on je predvsej mlajši. Pa si misli, ti njegov mlajši, ga za rokco držiš, pa ga pelaš čez rok svet. Mislim, da ga ne rabim nad za rokco držati, ker on je kar sposoben, fant, pa tudi ful ime gre dober. In ja, meni je cool, da obstajajo in da obstajamo vsi, ker pač fore v tem, da pač, veš, imaš ti bende, ki delajo dober, on imaš tudi ti več šans, da narediš dobro, zato ker folk bo njih poslušal in bo avtomatsko imel več, boš ti imel več šans, da bo tebe poslušal, zato ker folk pol posluša bendovsko muziko, razumeš? Se publika je sorodna, ne, pač v bistvu. Ja, točno to, ne, in pač prek njih mi dobivamo publiko, prek nas, oni najbrž ne, no, ampak, ampak tako, no, veš, kaj ti hočem reči, to je ona, ne, to vse dobro. Plus minus. Če ni pa všeli za vse dobro. Ja, tako, evo, lej. To je taka lepa misel. To je lepa misel, tako. Čeprav, v Sloveniji izmerajem folk, ne. Ej, pa lej, pozitivna konkurenta. Ej, to mi še zanima, ste daj razmišljali, da bi šli na EMO? Smo, ja, in so nas tudi predvsej prepričevali lani, ker so pač smagali Maneskin in pol pač, ne veš, yeah. To se spodobilo, da je tako, ko smo videli letos na EMI, da je bilo 10 bandov na EMI, ne vem koliko, oziroma na Eurosongu, ne. So nas podbujali k temu, ampak ne vem, mi smo imeli zdaj ta plan s to plato pa vse to. Mogoče nekočno, kaj pa vem, meni všeč, da EMA spet postaja malo bolj kvalitetna zadeva. Ker sta se mi zdi, da predvsej dosegla Zala pa Gašpar, sta zaslužna za to, da sta pokazala, da lahko greš tudi kot umetnik oziroma kot neglih pač ono... To je tudi Srbija pokazala, da greš lahko kot umetnik. Ja, lej, meni je bilo tisto hudo. Čestim, dobro. Naravno, že Trebeka Dremel, ne. Ja, ne, mislim, lej. Ti si pa že seksist. Ampak, ampak ja, no, lej. Meni je predvsem cool, da na vseh spektrih se kaže, da scena fucking se prebuja, scena živi, imamo artiste, imamo platforme, imamo koncertne prizorišče, imamo predvsem fucking folk, ki pride na koncerte, ki posluša slovensko muziko. In če nas ne bo korona preveč fukala, imamo čist svetlo, lepo prihodnost pred nami. Bi rekel, da je mogoče to zatišje, zdaj, ki je pač korona, pa nima nekih dogajanj, da tudi absolutno. Tu vam pomaga pri temu, da ja. Pač, prvom rekel zdaj, da pač vse, ampak velik stvari, date pač folk bolj zagrab. Mislim, da predvsem koncerti, ne, se pravi, če bi mi, če ne bi bilo korona in bi mi skus igrali, in bi imel to šiško, mi je naj bi razprodal prvi večer v dveh dneh, sigurno ne, ne. Zato, ker mi nismo prej pol leta igrali sploh, nikjer. In pol itak po pol leta, spod, me smo pa naredili prijatočke, pa vse se je zgodilo, ne, smo ful zrastel, ne. In pol itak smo, nismo igrali nikjer in pol kar naenkrat tu in je bilo bum, ne. Pa vam dejansko tudi korona malo pomagala pri temu. Nam, nam je ful, zato ker smo se lahko ustavili, ker smo šli v kreativo, ker smo pač se povezali, spoznali kot band še bolj, čeprav smo že fucking skoraj 10 let skup. In za nas je to ful dobro delo, pa tudi za vsazga, ki je pač kreativen, pa ki ima dobre temelje znotraj. Ne, zdaj sem bandov, česar kol že, ne. Se mogoče pa tudi ta porna, da so ti starejši bandi, ko so itak mogoče najbolj delo na teh nekih koncertih na temu, pač tu imam prvi on. Ta glaven cilj so pač se malo ustavili, malo se nazaj pač premaknili in pa so mogoče ti drugi bendi, sprav te zvezde v sponu,
imeli več čas, da v bistvu to razliko pač zmanjšajo in pač pa, ko so prišli ven, so bili pač oni boomi, ne, ker je pač nekaj novega. Ne. Ja, ja. Če, pač predvsem zato, ker smo verjetno mi dost bolj lačni kot oni. Ne. Tako. Tako da mi smo pač v tej, tu verjetno dost bolj izkoristili, čeprav tudi pač ostali bendi, starejši, ne, so tudi delali ful velik stvari. Ampak pač ja bi ga, ne, pač tako je, tako je naraven cikl, ne, pač če ti, mislim, se še vedno ksidarta dan, da je Bigfoot jih polnejo fucking dvorane, se so še vedno huge, ne. Ampak folk je pač jih posluša že 20 let in tu je, in tudi da so novi bandi, je vsem cool, ne. In tudi jaz pač smo itak kolegi z večino teh ljudi in pač meno si govorijo, kuk jim je top, da je zdaj nova scena, da so novi bandi, da se tu prebuja, da se igrajo že sami sebi na kurac. Ki so 20 let že vsi festivali pa čisti, ne. Jo. Škaj tudi se pozna, da vas ne žene sam denar, ampak dejansko strast do tega, kar delate? To pa je tako, če ni pač tudi prvim planu, pol pač se lahko sem prodajaš. Da ti pa... ni več služba in da imaš vsak let 3 koncerte za to, da imaš za življenje, ampak... Mislim, jih imaš 40 ali pa 50, ne, če hočeš imeti za življenje, ne, ampak... Če pa hočeš imeti za strast, pa da nekaj kvalitetnega narediš, jih imaš pa res 3 najprej, ne. Pa od tistega sigurno ne dobiš dost do življenja. Tako da čez to pot je sigurno precej daljša, ne. Mi smo pač, mi igramo že res skor 10 let, pa smo pač zdaj nekako v zadnjih 2 letih se mi zdi, da tako prišli nekam, ne, sem prav. Tako kot Papiče. Tako kot Papiče, ne, sem da Papič ni še prišel tako daleč. Ne, ampak kuno, veš, ustrajaš pa pač delaš nekaj, kar veš, da je prav, ampak ni pa pač, ni pa takojšnjih rezultatov, oziroma so počasnejši, ampak so pa taki trdo... Kvalitetni, tako, ja. Tako kot v džimu, ne. Ja, tako kot v džimu, ne. A prejem, pa bi se ti zdaj špikna, pa bi zrastil. Ja, pa bi pa si nogo odrezal, pa bi mu pred 15 km. A prejem, podcast, ne vem, pripeleš takoj na začetku neke ful znane goste. Ampak ne, pač greš počas. Počas, ja. V bistvu te manj znani, bolj znane pripelejo. Tako, ja, ja, ja. Tako da, Bojna, imaš njegovo cifro. Ej, Bojna, to bom zrihtal. Zdaj bavim se, no, da ne bo kdo res mislil. Jaz res mislim in jaz zdaj zapuščam to, da jo, to soče ne zapuščam. Dej, on, vreden greš. Dej, bo se lance poje, no. Ne smeš pozabar. Ne smeš pozabar, da si zaključil na YouTube-u. Ej, vreden greš, ne, evo, imamo še mi eno drilce za te. Uradni vink, je v The Podcast. Da best, a tu je cvile. Ni cvile, bomo zamenati, če treba, vse malo, kar češ. Ja, ok, da best, kad jutro za fantošno rabimo cviček za onega kolega, da bo tam po vinski vigre, di se blomeril. Tako, bomo zrihtali. Pa hvala, ej. Evo, top. Kako si vedel, da pijem vino? Hvala. Tako da ja, še enkrat hvala, da si prišel. Samo. Definitivno boš človek z najboljšo frizuro v tem kedru, tako da tega ti ne more nobeno zeti. Hvala, ej, saj nekaj. S cemu imidžem, ne sam frizura. Ja, ne. To je res. Pojava. Lahko zarjoveš v kamero, ali pa... Dej še enkaj tako. Velmucek. Neš, to je tu za tarnar. Neš, se vidimo v naslednji epizodi. Ja. Aj, čao. Čao. Ajde, bok. Jošk, sod te pušča. Jošk.